Zelo smo zadovoljni z investicijskim napredkom na tem področju zaradi teh njihovih velikih investicij, Yaskawe kot Greenfield investicije, potem Sumitomo, Roberts, Lonsdorf, Logatsu, Brownfield investicija, pa akvizicija Heliosa, če hočete na koncu. Tukaj za 3 pomembne segmente japonskih podjetij, pri nas je še več. Tudi trgovinska menjava med državama raste. Še posebej pa veseli, da gre tukaj v vseh 3 primerih za načrte japonskih podjetij, da nimajo pri nas samo proizvodnjo, ampak da delajo tudi na raziskavah, razvoju in inovacijah. V glavnem imajo vsi 3 tudi raziskovalne razvojne centre za to svojo proizvodnjo in pa za druge dele svojih sistemov. Taka srečanja pripomorejo k temu, da se sodelovanje ukrepi. Na koncu koncev smo imeli tudi danes bilateralno srečanje s predstavniki Toyote in verjamem, da se bo tudi iz tega pogovora razvila kakšna pomembna japonska investicija v Sloveniji. Well, JETRO is a Japanese government trade and investment promotion agency, and we have 74 overseas offices to support the business between Japan and foreign countries. And JETRO Vienna office is in charge of Slovenia, and our aim, or maybe we can provide some business opportunities for Slovenian companies, namely startup company or those who want to purchase Japanese products, Japanese food or auto parts or like aerospace industry related products. We do have what we call the invitation program. We cover the flights and accommodation, of course, and more importantly, we try to arrange the B2B meetings for Slovenian companies and also, of course, other European companies as well. Our important task is to promote Japanese food to overseas as well. So as part of the project, we're planning what we call Japanese green tea matchmaking event in Vienna, 11th of October. That's the very first event that the JETRO Vienna organizes in Vienna in 50 years of history. And I'd like to make the Vienna as a hub of the Japanese green tea, especially for Central and Eastern European countries. Marubeni is one of the biggest trading and investment company, and our mission is to find some business opportunity for our company. And actually, this is the second time to visit Slovenia today, and just started to study. I'm very interested in infrastructure business, like power or waste to energy or water or highway or railway. If such business opportunity, like for some investment, not only construction but investment like a PPP scheme, we are very interested in such business. So I'm looking for to hear some information from that. Z japonskim tržiščem sodelujemo že dlje časa. Japonski trg je za naše pristanišče zelo pomemben trg, že obstoječi, še posebno pa ga vidimo zelo potencialno pomembnega v bodoče. Med Luko Koper in japonskimi lukami potuje veliko kontejnerjev, avtomobilov, generalnega blaga in tudi tekočega blaga. Kot rečeno, predvsem v bodoče si bomo prizadevali te količine še povečati. Današnji sestanek pomembne velike japonske delegacije je samo korak k temu cilju. Ravno včeraj, se pravi dan predtem, smo jih gostili tudi v Kopru, obiskali so tudi naše pristanišče in bili nad transportno potjo preko Kopra, nad Luko Koper in nad vsem, kar so videli in slišali, navdušeni. Tako da dejansko ne dvomimo nad dvigom pretovora turnoverja v bodoče z japonskim trgom in smo nekako za izplenom današnjega in včerajšnjega sestanka z japonsko delegacijo zelo zadovoljni. Japonskim podjetjem ponujamo storitve za
oddaljen dostop do računalnikov, se pravi za oddaljeno podporo uporabnikom in pa za dostop do oddaljenih računalnikov. In to našo storitev uporablja trenutno že preko 2000 japonskih podjetij. Za nas je japonski trg izredno pomemben, približno 43% prodajnih licenc je na japonski trg, tako da smo tam prisotni zelo močno z našimi prizadevanji, našo ekipo in pa v sodelovanju z japonskim distributerjem. Mislim, da bomo na ta način sodelovali še naprej, še dolgo leta, ker za japonski trg je najbolj pomembna stvar dolgoročno sodelovanje. Tako da se veselim tega in tale dogodek je eden izmed pomembnih mejnikov, da se to sodelovanje še okrepi.